Če ne bi bil v mladosti svojem raziskovanju predrzen, kar sem bil, če bi vse, ki so njegovo raziskovanje odsvetoval, obogal, nisem nikoli obogal benga, če ne bi bil svojim raziskovanjem inovativen, sam sem smuči naredil, sami smo skakalnico naredili, če si ne bi sam služil denar za smučarijo, sem študentski menzi hrano delil, sem bil študent milični, kde sem hrano zaslužil za smučarijo. Če bi zaradi poškodbe odnehal, ker nisem odnehal, sem šel obrzor s poškodovano nogo, ne bi v svojem športni panogi uspel. To je nekdo zapisal, ker čist točno se zadev.